Okay, tako kot je že Tina povedala, so danes z nami kar trije, pa vem, da je še eden vsaj bil soudeležen pri pripravi predstavitve, tako da shout out za Igorja. Zdaj pa za vsakim uspešnim moškim oziroma za vsakim hudim moškim stojijo še ful hude ženske, ne? In zato, ker tako, mislim, da Ljažem ni treba posebej predstavljati. Mi danes malo predstavlja dve zelo hudi baby, ki sta Lorna Lunar in Pika Žvan. Lorna zelo uživa, predvsem v delu na raznih projektih, ki so družbeno naravnani. Obenem tudi zelo rada deli svoje znanje o načrtovanju in oblikovanju. In glede na to, da je pač del 3FS-a, si predstavljam, da je tega znanja ful velik. Tako da, mogoče se Lorna tudi za kaj jav. To so dopolno privat zvedeli. Pa en fun fact o Lorni, da je RPG gamerka in da je trenutno najboljši špil Witcher 3. Pika Žvan in čist hud rezime od tega, da je bila asistentka na Aluju, do, da je delala vse od vizualizati, tudi svoj špil je naredila, oziroma velik Young Balkan Designers. In lani je prekolesarila Slovenijo. Tako da, kapo dol. Zdaj pa, ker sem nekaj daljaža, ne bom posebej predstavila, bom pa vsem povedala en fun fact, da med drugim hod tudi po slekih. Tako da, če kdo rad kakšen navdih, zelo športna ekipa, drugačen način. Zdaj pa, preden začnemo, samo še ena informacija. Danes bomo v bistvu ful delovi, tako da dajte se vključevati, bodte z nami in predajam vse do Aljažu. A lahko? Ja, lahko. Evo, se vidi prezentacija? Vse. Vse, super. Evo, Amadeja, hvala za predstavitev. Danes, torej, kot rečeno, bomo govorili o pristavi ali predštudija, koliko bi prevedel to postavljeno. V osnovi gre pa za to, kako na 3FS-ju začnemo razvoj nekega novega produkta in to pač naredimo na nek cenovno učinkovit način. Zdaj, povedal bi mogoče sam, ker je 3FS znan kot produktno podjetje in se ga večinoma pozna po Lejku, Tošlu in pač podobnih startupih, ki so v bistvu bili spin-offani iz njega. 3FS je v osnovi že 15 let storitveno podjetje in razvija software pač za tuje stranke, večinoma iz Skandinavije, sicer pa tudi iz Kanade, pa še kje. In vsi štirje, ki smo pač sodelovali v pripravi tega, smo ali delali, mislim, ali delamo stranke, imeli pa smo, no, v primeru Pika, ki je zdaj na Irju, enem od našem spin-offu. Tako da te stvari, ki bomo predstavljali, se pač jih razumite v kontekstu dela z strankami, ne? Je pač nekaj, kar za nas funkcionira, ampak menimo pa, da ne oziraje se delate v agenciji, produktnem podjetju, kar koli že, vam pač to znanje, pa izkušnje znajo priti prav, pa vidite sami pri sebi, kako lahko najbolje to uporabite. Zdaj, kaj mišljen z predštudijo, če pogledamo life cycle nekega produkta, ki se ga razvija, skratka življenjski cikl v kontekstu storitvene dejavnosti, ki mi počnemo. Gre za to, da seveda se pač nek odnos za stranko začne najprej s tem, da na ta stranka se lahko kontaktira. Potem se zgodi seveda nek sales proces na začetku, znotraj katerega mi z nekimi prezentacijami, ki jih imamo, tudi razložimo pač način dela, ki ga imamo in tako naprej in ugotovimo, kaj bi bil pač najboljši pristop k stranki. Potem pa pogosto, no, ne vedno, ampak pogosto naredimo tako imenovano predštudijo, zato ker pa seveda stranka pride do nas z neko idejo, ampak
to, da pove idejo, je čist premalo informacij, da bi mi lahko dejansko dal, ne vem, nek predračun ali pa povedali, koliko časa se rabi za to, pa kako ekipo rabimo in tako dalje. Tema pa potem seveda sledijo, če se odločimo za nadaljevati za zadevo oziroma stranka zagotovi investicije za nadaljevanje zadeve, gre pol seveda v nek minimal viable product, pa kasneje v nekaj, kar imenujemo general availability oziroma GA fazo, za čem je razlika pri nas, ko delamo z reguliranimi industrijami, je minimal viable product nekaj, kar si sicer dal že v je že live, je v uporabi, ampak samo strani nekih friendly strank, ni pa to še uradno commercially available produkt. Zato, ker je zato, da ti postaneš commercially available, torej, da si generally available, moraš iti čez pač nek compliance proces, zagotoviti neke varnostne standarde, privacy standarde in tako naprej in šele potem se smatra, da je produkt pa res available. In potem, ko enkrat zadeva available, se pač seveda zdrižuje in nadgrajuje sproti in tako naprej, ima pač neko svoje življenje. Potem seveda pa prideš do neke točke, ko pa pač rast tega produkta ali pa sprememba na trgu zahteva pivot ali pa nek večji dodatek temu produktu, takrat pa pač mi dodamo spet rečemo tri ljudi, ki grejo delati preštudijo ali pa več sporednih preštudij sporedno z produkcijsko ekipo, ki pač obstoječo rešitev že fura. No in pa na koncu seveda pride do neke predaje naročnikov, ki potem ta produkt fura naprej sam. Ne. Zdaj, usredotočali danes se bomo na ta del, seveda, oziroma specifično na tri stadi. Bi dal za začetek primer, kako je izgledal razvoj produkta na 3FS-ju, preden smo te študije imeli. In sicer gre za pač resnično zgodbo, ki se je zgodila v dveh delih. Enega bom povedal zdaj, drugega pa kasneje, ko bomo videli, kako preč tudi je delamo. Pred leti je namreč do nas prišel en naročnik, ki se je želel razviti IoT platformo, torej platformo za internet stvari, kamor ti povežeš naprave, potem ustvariš nek API, analitična orodja, preklopiš in tako naprej. In zadeve so se lotili tako, da so oni to sicer interno že razvijali, imeli so na tem že ne vem, 50 ljudi, pa ne vem koliko product managerjev, po mojih je bilo ene 8, ker drug za drugega niso vedeli, zakaj sploh katero odgovoren. In potem so še nas ravno priključili, ker so rabili pač pomoč in mi smo bili pač v bistvu tretirani samo kot dodatni workforce. In pač zadeva se je razvijala dve leti, bila je izjemno naporna za vse, v dveh letih ni prišla na market, niti proper MVP nismo launchali, vse je to ful bolel in na koncu so šefi pri tej firmi ugotovili, da so zapravili ne vem koliko milijonov evrov in so zadevo ugasnili. Zdaj seveda si lahko predstavljate, da ni bilo dobene pred študije, pred tem, ampak se je šlo kar graditi, da se je vrglo to čist preveč denarja. To je tak tipičen primer, kako pač ne biti lean, ki razvijaš zadevo. In seveda tudi za nas je bila ta izkušnja blazno neprijetna in smo iskali načine, kako se temu v prihodnje izogniti. Kako se izognemo, bomo pogledali ničkaj kasneje. Za začetek, preden pa dejansko povemo, na kak način to delamo, bi pa želeli v bistvu narediti eno vajo z vsemi vami, bodo naše gostiteljice povedle malo več okoli logistike. Drugač zgolj vsebinsko, zakaj se gre. Gre se zato, da smo pripravili za vas vajo, kjer... Pardon. Kjer smo v Miroju naredili board, na katerem vidite par stvari in sicer na eni strani imate Magnusa, tipičnega klienta 3FS-ja, ki ima idejo za neko rešitev. Čakam, da še malo bliže z tole. Ima idejo za neko rešitev, seveda verjame, da je pač odlična priložnost in želi, da jo zgradimo. On bi rad začel graditi čim prej. Na drugi strani imamo Boštjana, ki je pač product lead pri nas in seveda tudi on bi rad začel čim prej graditi. Zato, ker to pomeni, da bo lahko čim prej začel računati in seveda njegov default je, da bi rad dal cel produktni tim na tole. Vi ste pa na sredini kot dizajner,
pa gledate ta njun pogovor, ne, in v želi, da se izognemo tistemu scenariju, ki sem ga prej opisal, razmišljate in vidite, kaj bi bil pa boljši način, kako začeti ta projekt, recimo narediti neko predštudijo. Ne. In je naloga, prošnja naša, da skupaj, seveda bo vsaki skupini, ki modeli skupinsko pomagajo facilitator, pridete do tega, katere metode bi vi predlagali, da se uporabijo, vsake, če ste tale dizajner, tukle, katere metode bi predlagali, da se uporabijo, za katere persone menite, da bi mogli biti vključene in zakaj, ali pa tudi katerim personam te persone odgovarjajo. In ključna stvar, in to je nekako tudi rdeča nit današnje predstavitve, je, da se ne ukvarjamo v resnici toliko z detajli metod, ki sem jih najprej omenil, ne? Ampak se ukvarjamo v bistvu z zagovarjanjem, zakaj te metode in da se argumentira v smislu poslovnih učinkov. Skratka, kako prodati to, s kakšnimi argumenti zagovoriti ali Magnusu ali Boštjanu oziroma obema, da se lotimo preč ljudje in zakaj takšno, kot smo jo splanirali. Amadeja, ostale punce bi pa vam prepustil zdaj logistiko. Ok, hvala Aljaž. Zdaj pa, tako kot je Aljaž povedal, bomo bili v Mirovcu, zdaj pa jaz prevzela tvoj screen, Aljaž, sorry. Zdaj sam, da najdem, ki imam doprt. Prosila bom nekoga, da pošera link do borda v chat. Torej, za vse tiste, ki vam je Miro nov, oziroma se še niste spoznali z njim, ne rabite nobenih računov, ničesar, sam klikajte na link, se nam pridružite v fajlu. Potem vas bomo pa razdelili, vas bomo v skupine po 5 ljudi. Boste šli v breakout roome, za vsako skupino bo hopefully vsaj en moderator, če se vam slučajno zgodi, da ste sami ta flak. Ampak ljudje na to... Je, en, vsaki skupini je eden moderator. Yes. Torej, vsi, za vse proskrbljeno, hvala Ana. In ker so 3FS tako lepo tole popravili, zelo lepo piše, kaj se mora narediti. Zdaj pa še edina stvar, ki jo res morate vedeti v meru, to je, kako postaviti post-it liste gor. Torej, tukaj ob levi strani, kjer imate orodja, je tale z vogalčkom, kjer se reče sticky note, potem kliknete gor, izberete najljubšo barvo in jo postavite na board in potem veselo pišete tako, ki bi na ta prav post-it. Tako da za to interno debato v skupinah smo vam namenili 13 minut, pa če mogoče sam še enkrat povzamem, kaj je cilj. Torej, imamo nek problem, zdaj pa morate ugotoviti, kaj bi naredili od researcha, kakšne metode bi uporabili, koga vse bi vključilo ta research, pa kako bi interno prodali ta research, da ga je res treba narediti. Tako da zdaj pa, a so kakšna vprašanja slučajno, preden začnemo? Dve, da vidim, da se še kaj dogaja. Sem skoraj malo pozabila, da sem jaz na vrsti, tako se hvala, Aljaž. Torej, ideja je zdaj, da bi skupine malo povedale, o čem ste se pogovarjale, veš, da paš malo strnemo ideje. Tako da kar povabim eno osebo iz skupine ena, ki ni moderator, da malo pove, kakšna debata se je zgodila pri vas. Tako da, ko smo že omenili safe space, vsi se imamo radi, we don't judge, pač, tako da, prosim. Sašo. Ja, jaz sem da bom jaz, zdaj v naši skupini, moram reči, da nismo ful debatirali, ampak smo imeli bolj tako pač, dajte napisati na listke, tako da nam je zmanjkalo časa, da bi karkoli predebatirali in je v bistvu to bolj
bom jaz malo prebral, pa mogoče bi bilo dobro, če še kdo se iz ekipe pridruži pa razloži, kaj je točno mislila pod tem. Tako da metode, ki bi jih mi uporabili, se pravi kick-off workshop s klientom, dvakrat wireframing, dokumentacija, definiranje person, uporabniški intervjuji, internal company review of functionalities, to nisem prepričan, tako da kdorkoli je to napisal, mogoče lahko še kaj več pove o tem. Jaz sem od spodaj še dodal, se pravi, da bi vprašal stranko, kaj je cilj sploh tega feature-ja, zmapiral user journey, da vidimo, kako paše, kam paše ta del, da dashboarda, kako bi se ga uporabljalo, raziskovanje obstoječih rešitev na trgu in usability testing teh rešitev, da vidimo, kaj konkurenca že ima, kaj lahko naredimo mi boljše od njih. Pa nekaj, kar sem še toliko namehno napisal, da zdaj ne vidim, ko gledam ta shared screen. What is the value of this feature financially for the company and for users? Tako da to. Ključni stakeholderi, medical device users, our client, hardware development tech lead, product manager, technical support znotraj podjetja, tech guy, gal on client side, I guess that's to, UX designer internal in client's company. Tako da, to. Kako bi to pitchali oziroma kako bi to prodali? Moj del je bil, jaz bi predvsem spraševal in probal z stranko odkriti neznanke, kaj so neki dokazi, da oni potrebujejo ta dashboard, da bo, ali pa da bo ta dashboard res prinesel ta value. Pol pa smo dopisali še tle roadmap. To mogoče bolj še kdo drug iz ekipe pove, vejo, kaj so mislili s tem. Present specific method, less risk when developing new solution. Nima se domanja, ali meni se zdi. Se kar unmute tisti, ki so še bili v ekipi. Doma ni bil z nami v ekipi. Aj, ni bil. Pa se pojavil za svojo ekipo. Ne vidim. Tjaša, ja. Si ti kaj napisala? Ja, jaz njam je bil less risk and development solutions. Kada v bistvu point je bil, da če upoštevamo te metode, bomo potem bolj sigurni v naš produkt, pa da ne bomo failali in trgom. Jaz nikoli ne vem, ali sem on mute ali nisem. Hvala skupina ena, ful dober, zelo overachieving za ful postiti. Tako da jaz le malo predlagam, da mogoče stvari, ki smo jih že slišali, pol pri drugih skupinah, da dodajamo in gradimo na idejah prejšnjih, tako da druga skupina. Kdo se javil, da bo malo prav? No, dajmo to malo hitreje. Skupina dva. A kdo tle? Mogoče pa Amedeja ti prebere. Aha, no. Začne. Bravo. A misliš te? Ja. Aha, super. Jaz sem malo letel ven, tako da ne vem, kje je glasno izgledati, tako da sem pač kar sen se jaz javil. Ja, tele smo ugotovili, da takoj na začetku probamo naročnika zapeljati na delavnico, da ugotovimo pač, kje je tista persona, ki jo iščemo, pa potem pri nas nizmer naredimo wireframe, raziščemo trg z potencialno konkurenčnimi aplikacijami, potem gremo že tako delati zapis neke grobe specifikacije, da se lahko ta zadeva predstavi. Kako pa mi pa hočemo to prodati, da dejansko ne bi šli takoj programirati. Ne? Predstavimo pač, da je ful manj stroškov, če je dobra analiza narejena, če je dober research narejen, da je pač tudi manj časa za izdelavo, če na začetku pač več premisliš, ne? Pa več, kar se nam že zgodilo, da smo pač tudi prej končali kakšen projekt zaradi tega. Evo, to je z moja istorina hitra. Super, hvala.
bi druga skupina še kaj dodala? In komentar? Gremo dalje? Ok, skupina 3. Dajmo. No, bom jaz. V bistvu dosti stvari je bilo že povedanih, tako da v bistvu ja, neki workshopi, kakšni osnutki prototipov, zdaj predvsem kakšna analiza, kdo je končni uporabnik oziroma kdo vse se bo vključeval v tem sistemu oziroma v tem dashboardu, torej nek business model, da se naredi, potem da se pregleda mogoče, kje tehnologije bi se vse uporabile v tem procesu, pa da vidimo, če smo na isti valovni, torej mi in naš naročnik. Potem, da se pregleda kakšne primere, dobrih praks. Vse to bi potem pa rabilo v bistvu nek tim programerjev, dizajnerjev, potem seveda nekega vodja projekta oziroma biznis osebo, ki se bi potem tudi naprej pogovarjala glede in finančnih in vsega tega. Seveda stranko, kakšne uporabnike, ki bi bili naši te poskusni testni zajčki, pa potem še seveda te, ki so glavni od naročnika pri tem projektu. Vse to pa v bistvu bi zagovarjali s tem, da ja, kot je rečeno, da naredimo krajšen, oziroma v nekem časovnem okvirju, da se v bistvu ne povečuje budžet oziroma da ne zgubljamo časa na ta način, na kratko. Ok, super. Cool. Hvala. Skupina 4. No, dajmo. Če ne bo druga prostorica v mesto naredil, no? S tem nijem problema. Mi smo tukaj pa zdaj nekako ugotovili, da je treba pač pogledati, kaj na trga že obstaja, malo raziskati, bom rekel, kakaj device na to temo so. Vsekakor tukaj, bom rekel, je potreben tudi pogovor z, bom rekel, mi smo pač malo pilotni uporabniki, se pravi, da se vidi, kaj so njihove želje, kje so njihovi, kje pa njih čevelj žuli, bi rekel po domač povedano, da bom rekel, se lahko lotimo tega oziroma da pokažemo, kje so lahko prednosti. Bom rekel, to je v tem delu. Potem, ko smo rekli, koga bomo tega pogledali, ker gre pa za medicinski device, bom rekel jasno sestri, ki bi to uporabljali, predlog bi, da se tudi z njihovim managementom pogovorimo, kaj oni pričakujejo, pa kakve imajo sploh plane, pa budžete za te stvari. Potem moramo jasno tak device tudi certificirati, ker gre le za medicinsko stvar. Pa postava se nam je tudi jasno vprašanje, kdo bo ta sistem kasneje, ko bo pognan, vzdrževal. Zdaj, kar se tiče samega piča, ne, je v bistvu stvar tem, da pač pokažemo drug projekt, ker smo zgubili veliko denarja. Ok, to je bila ena ideja še pa nismo napisali, to je pa, bom rekel, ker smo že imeli pač stik z našo fokusno skupino. Ta fokusna skupina je v bistvu tista, ki poganja stvar interno pri naročniku, zaradi tega, ker so to tisti power useri, ki dejansko so tudi konc koncu decision makeri oziroma pripravljajo vsebinsko stvari, kaj bojo potrebovali ali pa kaj potrebujejo. Ne. To je to, kar nam je zmanjkalo, ko se je ura stekla, tako da zato nismo napisali, pa zelo Madeja, hvala lepa, da to stvar zdaj na brzino zravno otr pošvinglaš. Aleksandr, skupina case study so odličen način za argumentiranje. Ali kaže uspehe ali pa ne uspehe. Tako. Super, hvala Aleksandr. Skupina 5 brez postitov. In še skupina 6. Ja, jaz v bistvu meni kamera trenutno ne dela, tako da bom pač brez videota. Bom pa predstavila, mi smo pač se bolj zagovorili, pa smo imeli premali idej, ampak kar smo pač definirali za metodo, da bi pač delali lahko intervjuje s potencialnimi uporabniki. Lahko bi recimo pri zdravnikih pridobili kontakte direktno pacijentov, da bi z njimi tudi lahko pač kaj delali oziroma intervjuvali. Pa pač začetno osnova bi naredili pa kakor wireframe. Zdaj, kar se tiče person, ali sami pač, da se fokusiramo na pacijenta, ali pa nekoga, v bistvu, ki bi s tem pacijentom delal, se pravi, ali to oskrbovalci, kot ne vem, medicinsko osebje, ali pa pač svojci. Zdaj, za to tretjo, kako bi jo pač to zadevo pičala, smo pač dobili premali, da je oziroma, da mi zmanjkalo časa, no. Smo pač samo fokusirali se na informacije od direktnih stikov od pacijentov. Cool. Hvala. Pa zvedla sem, da imamo še skupino 8 v resnici. Ja, skupina 6 je malo šla po svoje.
Taki ste, ne? Ja, taki smo. Ja, mi smo debatirali na ta način, da bi najprej naredili neko market analizo. Produkt je kar specifičen, medical, že sam za produktno ekipo, ne vem, jaz sam recimo ne delam na medical prostoru, bi rabil ful enih informacij. In zdaj, če pač jih client ne provide ali pa če jih nimamo internal, pač moramo narediti nek market analysis. Lihtko moramo in kupcene date zbrati z nekim user researchom. Rekli smo, da mogoče najbolj primerni bi bili neki poglobljeni intervjuji. In z samimi useri, zdravniki, s proizvajalci tega hardvera, mogoče celo internal, glede na to, da imamo neki knowledge v hiši, I guess. No, in ko tu zajamemo, smo po moje ready, tako na en tak design sprint, zares. In design sprint bi nam dal nek prototipček, zdaj podvisno, kaj bi hoteli pač testirati, lahko bi pač naredili usability teste, če moramo malo design pimpati, če bi hoteli distribucijo, bi naredili neke split seven teste, ne vem, če bi hoteli marketing testirati, malo kampanje, mogoče bi hoteli vse to. Zdaj, ja, kar se person tiče, pač all around, 360 vse, kar sem že prej naštel, user, zdravnik, proizvajalec, VSR, internet. In kako zagovarjati te stvari, ne vem, po mojih izkušnjah najbolj res skozi ROI, torej pač, glejte, če bomo naredili mali prototipček, pa mali scale, nekega testinga, bomo zato porabili full main denarja, pa ne bo nam treba vlagati. Pač ta klasičen argument, po moje, lahko za vsako metodo uporabiš. Če pa zbildaš to zaupanja, pa lahko mogoče na ekspertizo. Pač, ne vem, če mi nekdo zaupa, da sem res dober dizajner, lahko že prijem sam z argumentom, ej, veš kaj, meni se pa zdi, da bi pač mogli to malo popedenati, pa dejmo tako narediti. Tako da odvisno od levela zaupanja, tega ima klient v tebe ali pa stakeholder v tebe. Ampak ja, to prvi business case je skozi NAR pa skozi KPI. Super point. A bi kakšen še kaj dodal, drugač? Od 6-8 skupine. Look, we need to talk to people. Ja, ja, ja. Very nice. Ok. Hvala vsem za tole, ful dobar. Zdaj pa jaz predlagam, da nam Aljaž do konca pokaže, kaj se je pri njih zgodilo. Se vidi prezentacija? Super. Ok, zdaj preden grem naprej, bi mogoče sam pojasnil še malo terminologija, ker uporaba besede dizajn je lahko confusing in je bila tudi na 3PSV-ju in je še vedno. Namreč, glede na to, da lahko posilje na eni strani proces ali pa nekak pristop imaš k problem solving pristop k nekemu projektu, skratka nek premišljen, nek uzljiv approach k product discovery, konceptualizaciji, validaciji in tako naprej in jaz osebno ga pač ne limitiram na specifično obrt, skratka ni izključno v domeni dizajna kot poklica. To se mi zdi zelo pomembno omeniti, ker na 3PSV, ko smo recimo definirali pri stadi, je bila seveda ma najprej reakcija, ok, zakaj to delajo sami dizajneri, kaj pa če moramo inženjeri narediti kako pred študijo čisto tehnične narave, pa zdaj, če so dizajneri pred nami, to pomeni, da smo v waterfallu, nismo več agile in tako naprej pač ne, gre za to, da pri stadi ne menjam dizajnu v tem širšem abstraktnem smislu, ne oziraje se, ali si poslovni, oblikovalski ali pa tehnični kader in vsi trije praviloma bi naj bili vključeni. Medtem ko druge pa seveda dizajn kot obrt, pa s tem ne mislim nič slabega, ne? Če mora pol rečemo na 3PSV, veš to pa polko dejansko pa zrišeš UI, pa design system rediš pa tako naprej, ne? In ta stvar je seveda ravno tako pomembna, ampak v pri stadiju mogoč ne toliko, kakor v kasneje v produkciji oziroma jo pristogavi v zelo mes. Ni to prostora za pegljanje, niti ni smisel. Zdaj, predstavitev, ko bom pokazal, kako naš postopek izgleda, je v bistvu ena na ena kopija z našega sales pitcha, ki ga uporabljamo za stranke. Zaupam, da ste one švingelcetle prebrali v Miroju, ne? Če pa slučajno niste, skakaj naše stranke so ponavadi srednjo do velika podjetja, pretežno iz Skandinavije, v tako imenovanih reguliranih industrijah, skratka medicinska tehnologija, potem IoT oziroma connectivity in general,
Potem imamo finančno industrijo in pa manufacturing. In delamo, v bistvu so naši direktni kontakti pri stranki ponavadi tam 30 do 40 let stari ljudje, ki imajo cca 15 let izkušenj v tej industriji, tako da imajo pač zelo dobre insajte in veze. So product ljudje ponavadi, pretežno business ljudje, ne, tudi tehniko je pa design ljudje. In imajo sicer dostop do določene količine cash-a sami, ne, ampak kakor hitro rabijo pa velik denarje, za neki dat morajo piti pa do šefa ali pa na nek investment board v svoji firmi in morajo imeti dobre argumente za to, kaj hoče zgraditi. Ne. Zdaj, včasih, še par let nazaj, je ta fascinacija nad digitalnim razvojem bila še dovolj velika, da si prišel za tremi slikami dizajna, pa ne vem, par kvoti izmarati z neke, ne vem, analitične firme, z njihovega reporta, pa so ti rupno milijon evrov pet zgraditi. Ne. Danes to ne prođe nikjer, ne glede to, koliko je velika firma in rabiš imeti zelo dobre argumente. In ti ljudje, s katerimi delali, so malo izgubljeni, ker če porabijo cel dan za to, da pač berajo razne Forrester pa McKinsey reporte in so na klicih in pičajo keynote, ne, in potem zmanjka konkretnega prikaza, kaj bi radi zgradili in konkretnega feedbacka, zakaj se to splača graditi. Ne. No in tle pač pridemo potem mi v igru. Ne. Skratka, naš pri stadi izgleda takole, da ga sestavlja teh pet korakov. Skratka, kick-off, s tem je mislila na kick-off delavnica, potem follow-up research, ki ni nujen, pa tudi, ko rečem research, ni mišljen samo user research, ampak lahko technical research, skratka, veš čas imate v mislih business, design in engineering so tukaj v igri. Potem je prototyping, spet, lahko je to design prototyping, lahko je pač nek throwaway code, se testira pač neko tehnologijo. Potem je validacija in na koncu estimacija. Zdaj, seveda, najlažje bi bilo takole lepo kategorično predstaviti, sem tam nekje do prototypinga nam bo stranka zaspala, ne? Zato pač in mi najprej rečem, lej, to ti rabiš. To je tisto, kar hočeš ti vedeti, oziroma hoče tudi Boštjan vedeti. Magnus pa Boštjan sta tudi srečno, če tole dobita. Tole je user story map, v katerem imamo razjasnene storije, ki bi jih bilo treba zgraditi, jih imamo razporejene po posameznih sklopih, ki predstavljajo potem epike, recimo v Jiri. In tist, kar je najbolj pomembno, tlele vidite v povečavi MVP, skratka smo zmapirali, katere od teh storijev hočemo dati v MVP. In na podlagi tega lahko damo time estimate, lahko damo cost estimate, hkrati se pozavedamo, da je še en kup stvari, ki se po MVP-ju lahko zgodijo, skratka ne govorimo tle o waterfall procesu. Naša izkušnja, kako pridemo do tega, je, da ponavadi rabimo tam do 3 dni dolgo delavnico, zato da našo in naročnikovo ekipo spravimo na on the same page, da se spoznamo, da naš naročnik začne s tem, da predstavi vse, kaj ve o tem opportunityju, ki se ga želi zasledovati, ker je to, da je Industry Insider verjetno ve že veliko, tudi v konkurenci in tako dalje. Več kot to daljše v naših izkušnjah ne deluje, ker enostavno zahtevajo preveč časa. In sploh, če delaš prvič z neko stranko, če ti še ne zaupa, je to huge investment za njih, da si bo ne samo PO, s katerim delaš, ampak celo več deležnih v njihovi strani vzelo 5 dni fraj, recimo za cel design sprint. Potem v približno 4 tednih ponavadi pridemo že do functional testable prototipa v nekem minimalnem skopu, ki ga rabimo, seveda potem zdaj odvisno od tega, koliko smo uspešni z njim, koliko kompleksno stvar rešujemo, lahko to traja tudi več ali pa v redkih primerjih tudi manj, ampak recimo do vsaj 4 tedne za nekaj klici vmes, ki so se dogajajo iteracije, rabimo, da pridemo do nečesa, kar je presentable. Na tem sodelujo 1 do 3 ljudje, odvisno zdaj pač ali rešujemo bolj design probleme, ali bolj technical probleme, ali oboje. Ti trije so seveda potem business person, designer pa technical person, ki so predvidoma bolj tudi lidi kasneje v produktni ekipi. In pa 5 testov oziroma 5 validation session je ponavadi dovolj, če smo pred tem dobro naredili svojo domačo nalogo, da odkrijemo ključne težave in po potrebi naredimo tudi še eno iteracijo in dovolj vemo, da lahko gremo v estimation. Namen torej ni do konca speglati kompletni dizajn in tako naprej,
ampak dobiti sam pač general validation, katere funkcije, kakšni flowi so valuable in kateri so najbolj valuable, zato da se jih splača pač v sklopu MVP-ja zgraditi. Kickoff, zato se vina bo malo bolj prodajna, ker je točno taka, kot jo, kot jo kažemo stranka, ampak med nami pač se seveda gre za to, da se mi pač srečemo z njimi, kakor sem že omenil, da, da tale stranka vsega direktni kontakt oziroma product owner pri stranki naredi najprej neko predstavitev, kjer predstavo opportunity nam poda insight v industrijo, hopefully mi že poznamo industrijo, ker imamo izkušnje. To bi moral biti naslednji slajd ali še kar prejšnji ostaja? Jaz naravno še kar prejšnjega gledam. A slika? Bi jih hotla prašati. Še malo drug tak problem. Ja. A se slika vid? Vid se slika, samo imaš razmeram our experience with pre-studies. Torej, 11. slajd. Uf, pa je zafrizal. Mogoče, ja. Oj, oj, pa je zdaj. Bomo še enkrat. Hvala, da ste rekli. Se pravi, čujem, ko sem te zmotil, ko si bil tako fajn lepolno leto. Ne. Hecam se, lej. Zdaj bi se mogla vidjeti ena slika z delavnice. Se vidi? Nup. Ne še. Dajmo še nekaj prvoti. A se zdaj levit slika iz delavnice? Ne, ne, te ne vid. Tam trnuje, čak. Evo, imaš to. To je to. A dela? Mhm. Dela. Ok, evo. Skratka ja, da nam tale osebe naredite neko predstavitev, potem pa mi kot facilitatori delavnice, by the way, vedno imamo nekoga, ki facilitator, nekoga, ki je asistent, skrbi pač, da smo na, na agendi, da se držimo časa, da dela zapisnik in tako naprej, medtem ko facilitator je pa tiskaj se dejansko z deležniki ukvarja in je pač v interakciji z njimi se pogovarja in ponavadi piše po ta, pač takole po tablah tudi gor oziroma po tehle super statičnih papirjih, ki jih uporabljamo. V osnovi vsebina naših workshopov se po predstavitvi dotakne tega, da seveda skozi predstavitev naročnika poskušamo ugotoviti, kaj je sploh problem statement, kaj je sploh problem, ki ga rešuje v resnici. Prva stvar, ki bi jaz vprašal stranko, ni, zakaj rabiš, mislim, ko mi reče, da rabi dashboard za to, kakšno je stanje baterije, bi najprej vprašal, zakaj kaj je problem zadnji. Ne? In problem bi bil, ne vem, da stranke umrejo, pacijenti umrejo, zato ker ne vem, na kardio oddelku se neka baterija sprazni v prenosnem spodbujevalniku in pol greš dejansko use case reševati in, in lahko večkrat se je zgodil, da recimo v primeru, ki smo ga imeli v nalogi, ne bi sploh delali dashboarda, konca bi delali v resnici nekaj drugega. Tle smo imeli en primer, ko smo delali z eno slovensko firmo za manufacturing, smo imeli delavnico, kjer je njihov initial brief bil, ja, mi rabimo pač vaše IT-ovce, da nam pomagajo v cloud spraviti neke storitve. Delali se je na kolaborativnih robotih za tovarne, nekar se je izkazalo, da v resnici A, to niti ni čist mogoče in da v resnici bolj kot to je vprašanje, kako bodo delavci v tovarni sploh in v interakciji z temi kolaborativnimi roboti, ker remote control, ki si ga je naročnik predstavljal, v resnici niti ne smeš zaradi kolektive narediti. In smo potem skozi delavnico šli čez, ok, kdo so uporabniki, dajmo jih našteti, tlele za mano je en seznam, kjer smo najprej sam našteli uporabnike, pa zakaj, persone, ki so relevantne, in za vsakega samo na kratko, zakaj je ta pač posebno relevantna in en vzorc, ki se potem ponavlja ne samo skozi delavnico, ampak skozi vso delo, v pristadju je, da naredimo seznam, potem izluščimo iz seznama, kaj je prioritetno, skratko v tem primeru na kjero eno, dve, maks tri persone se osredotočimo za MVP in potem za tiste šale razdelamo detajle,
tle smo recimo še zadnji za malo se vidite delali schemo, v kakšnih odnosih so med sabo grafično, potem smo pa za te persone šli, okay, kaj so pa use case-i, ki jih rešujemo v tovarni, recimo, kako bi izgledal ta odnos z kolaborativnim robotom, by the way, za tiste, ki ne veste, kolaborativni roboti so majhni roboti, ki ne rabijo biti v varnostnih kletkah, ampak se lahko poleg tebe na tekočem traku pa delajo s tabo. In ko smo use case pokrili, smo spet, ok, imamo seznam, kjeri so prioritetni, za, mislim, da so bili dva ali trije, dajmo za tiste iti v detalje. Tako da ves čas stranko pušamo to, da se zjasni, ja, ok, povej nam vse, kar imaš v glavi, ampak zdaj pa kaj je priority in dajmo se za tiste fokusirati v detalje. In ko gremo čez use case, idealno je, da potem, ko imamo ključne use case zbrane ali pa jih takole pišemo, tudi če samo ali ne, se ne obremenjujemo tle preveč z nekimi templeti, hitro pride do tega, da nekdo zame Flowmaster pa raje nekaj nariše, ki se bo bolj razumela. Zdaj, ali nariše arhitekturo sistema ali pa nek flow v interfejsu. Tako da mi to, rečemo, kolaborativno skiciranje za stranko, kar spodbujamo, tudi rečem ljudem, le nisi kjeri se, če narišeš dobro, pač važno je, da se ideja razume. In potem tudi takole na mizi damo papirje, beležke, tudi svoje prinesemo, da je zravno promocijsko in probamo čim več zrisati za stranko. In tisto, kar tudi se držimo kasneje v prototypingu, je, da bolj kot nek visual fidelity ne zanima fidelity vsebin, skratka, a je not realna vsebina. Če bo neka podatkovna tabela, kaj točno bodo labeli tam zgoraj, kateri podatki točno, v kakšnih merskih enotah recimo in tako naprej. In probamo čim bolj natančno skico za stranko na licu mesta ustvariti in zaključimo s tem, da skupaj za stranko določimo neko časovnico pa taktiko, kako bomo potem zvalidirali. Vsake časovnice prototipirane, kako bomo to zadevo kasneje zvalidirali. V tem konkretnem primeru smo imeli to srečo, da so že na delavnici zraven bili predstavniki operaterjev robotov iz ene tovarn te stranke in je bilo lušen, ki so že na delavnici v bistvu challengeali ekipo razvojno, s katero smo mi delali in smo na licu mesta lahko že marsikaj rešili in potem so nas tile gosti tudi povabili v njihovo tovarno, zato smo videli, kako dejansko stvar tam živo funkcionira. Tako da v tem primeru, ja, smo imeli možnost narediti research, smo šli tja, smo prišli pa z nekimi ključnimi vprašanji, ki jih nismo uspeli rešiti na delavnici. By the way, po vsake delavnici tudi pošnemo zapisnik pa report, slikovni pa tekstovni in kaj so recimo odprta vprašanja, ki so ostala po delavnici. V tem primeru smo jih med obiskom v tovarni uspeli razrešiti. Uspeli smo pofotkati stvari, prinesli smo sabo na podlagi tistih use case-ov z delavnice, malo lepše zrisane flow-e. Ne zato, ker bi to bil nek deliverable, ko bi ga mogli mi stranki pokazati, ampak ker smo pač poskušali samo vizualizirati, kako zgledajo flow-i use case-ov, v katerih smo se pogovarjali na delavnici, smo jih potem v tovarni lahko dali tam na mizo in skupaj z robotskimi operaterji, z predstavnikom R&D ekipe, ki je tam na mestu in se ukvarja z robotom, smo skupaj lahko šli čez diagrame in na licu mi popravljali, aha, ne, to se tako zgodi, to se tako zgodi, ne, da bo čim bolj kolaborativ. Potem pa pač sledi prototyping. Zdaj, stvar, ki jo moram povedati, ne, da mi v resnici na delavnicah pa researchu bomo redko porabili več kot ne, dva tedna. Zdaj, na venture-ih je to mogoče malo drugače, na strankah, sploh če je stranka nova, pa se probamo čim hitreje premikati, zato ker zaupanje, ki bi ga zahtevali od stranke, da nam da dva meseca časa, da zdaj mi gremo, ne vem, kak intervjuje delati, pa market research, pa ne vem kaj vse, ga ponavadi ni, ta stranka je tudi nestrpna in kaj naredimo je, da rečemo, ok, lej, skozi delavnico pa research smo veliko zvedeli, vsega ne bomo, oziroma bi trajali predolgo, da bi, začnemo risati, vemo, da ne bomo prvo dobro zrisali, verjetno bo 80% tega, kaj bomo zrisali, letelo koš, in enostavno začnemo prototipirati in skozi feedback loop, najprej za stranko, potem posebej tudi z useri, ki jih ta stranka cilja na podlagi prototipov rafiniramo rešitev. Ugotavljamo, da pač to, da več zadoščenja udeleženim, bolj jih nadaja z nekim zaupanjem, da se stvar premika v pravo smer, nekaj plastičnega dobijo v roke,
In tudi ena stvar, ki jo počnemo, je to, da prej smo menili, da skice naredimo. Ne? Zdaj, lahko bi mi potem wireframe naredili, pa šli po nekem tem klasičnem postopku, kako dviguješ fidelity. Ne? Mi v resnici bolj pa ne naredimo to, da gremo iz skic direktno v high fidelity. Vizualno zakaj, ker smo ugotovili, da wireframe ali pa statični mockupi, kjer ti ne moreš flowa klikati, so preveč abstraktni za večino naših strank in za njihove userje. Tako da gremo v relativno high fidelity, uporabljamo ali Figma ali pa recimo Azure Rapid Prototyping orodje in podarek je na pravi vsebini, na pravih interakcijah. Seveda ne pokrivamo nekih edge case-ov, ampak kažemo happy flow-e in probamo na ta način čim bolj plastično ljudem pomagati, da lahko gledajo zadevo, pa se lahko opredelijo do nje in na podlagi tega, kako se opredelijo, pa tudi izboljšujemo. Tako da gremo od nekih simple skic, ki jih lahko na delavnici tudi za nek initial validation uporabimo, če imamo recimo pač kake uporabnike prisotne ali pa v primeru recimo tega podjetja, ki dela medicinsko opremo, imajo svoje pač klinike eksperte na licu mesta, ki lahko reš do njih pa jim pokažeš najšli takoj do bolnice, pa se malo poklikajo. Ali pa desno imamo, pač vidite, tako high fidelity tega prototipa, zdaj je bila klikov, je pa zvedala praktično kot resničen produkt. Seveda je to pač nam zelo pomembna za validacijo, kot rečeno, zakaj mislim kot validacijo, ne? Ni nujno, da je to klasičen user test, ko mi posedemo nekoga, pa damo to pred njega, ali pa pač počnemo to remote. Za nas je validacija tudi, če stranka vzame ta zelo realističen prototip, gre na sejem, kjer, recimo, imamo primerjene stranke v telko industriji, ki v telko industriji je pač ključen sejem v Barceloni vsako leto, kjer se vsi dili za naslednje leto naredijo. In damo te stranke recimo takšne prototipe, oni grejo na sejem in jih kažejo, da je to pač work in progress projekt in ugotavljajo, kakšen je interes strank. Koliko ljudi reče, ali lahko licenciram do juna. In potem grejo nazaj do svojih šepov in lahko rečejo, ej, toliko ljudi se zanima, pa toliko bi bili pripravljeni plače. Tako pri validaciji si lahko kar originalni. In potem pač, ko vemo, kaj se splača delati, kolikšna je kompleksnost tudi tehnična zadaj, od tega, kar se splača delati, je realno narediti v nekem MVP-ju, da se naredi to recimo v 6 mesecih, ne pa letu pa pol. Ne. Vse to nas potem pač pripelje do tega, da naredimo estimacijo, kjer, če se torej vrnemo na tist user story mapping, skupaj z stranko spet gremo čez seznam user story-ju, ki ga na podlagi končnega prototipa naredijo naši inženirji. Ko pač razparceliramo, kam kaj spada, v smislu epiku, v smislu pač milestone-ov, s fokusom na MVP-ju, potem tudi naši inženirji podajo pač technical estimates, ko se jih seveda zračuna skupaj in stranki na final callu povemo, ok, toliko ljudi rabimo, toliko časa, takšen je strošek in seveda predamo tudi prototip, vse ostalo pač, kar je nastalo in mogoče še nimajo pri sebi. In na tej točki je žogica pri stranki. Ima vse, kaj rabi, ta stranka mora zdaj zagotoviti seveda investicijo interno ali eksterno pri njih, zato da se to gre graditi. Večkrat se je zgodilo, da smo tudi pomagali stranki pičati, tako da smo demo pomagali narediti ali pa ponudili tudi kak ekstra argument njihovim odločevalcem. In seveda, ne, pač kot rečeno, če ta denar zazihrajo, potem lahko gremo naprej v razvoj MVP-a. Zdaj, za stranko to pomeni, ne, da vsaka, če jim potem povzamemo pri sales pitchu, kaj smo omenili, ne, da če smo danes tukaj, lahko čez 2 meseca, konc week 8, imajo vse to, kaj smo jim pokazali in odlične argumente, da grejo do svojih šefov, investitorjev in prosijo za denar, pa imajo konkreten prototip za pokazati, ki je validiran, pa en kup kvotov, karkoli že, pač statementov od strank,
kaj lahko rečejo potem na piču, hey, by the way, ti bi radi pa to čez 2 meseca, pa 10 ljudi, 10 licenc bi radi. Strankom potem ponudimo še neke frequently asked questions, njih namenjamo sicer nujno na pitch callu, ampak so na voljo v PDF-ju, kaj mi ga pošljajo. Seveda veliko strank nas vprašajo, če mi je pa razlika za design sprinti. Ne? Zdaj, design sprinti vzamejo 5 dni in zahtevajo dost pač velik engagement udeležencev. Kot rečeno, v našem primeru, ne pravim, da to drži za vsem, ampak v našem primeru je to težko doseči, zato da naredimo mogoče malce manj intenzivno delavnico, potem celoten postopek raztegnemo na do 2 meseca. Je pa res, da zato gremo v veliko več detaljev, kot pač klasičen design sprint, ker večina outputov iz klasičnega design sprinta je daleč od tega, da je dovolj natančno, da bi ti lahko rekel, ok, zdaj pa jaz to naredil. Povemo jim tudi, kakšen involvement se z njihove strani pričakuje, minimalno seveda mora biti pač direktni kontakt pri stranki, ki se smatra, da bo tudi product owner, torej lastnik tega produkta. Da. Ni problem. En klic imam. Seveda pa več, ko lahko nekaj svojih tehničnih ekspertov, ali pa seveda ljudi, ki so v stiku z useri, skratka customer support, sales in tako naprej, vključijo tem boljše, bo takrat so bili ponovadi najboljši rezultati. Seveda trenutno v koroni nas sprašujejo tudi, a je to nekaj, kar se lahko naredi remotely? Ja, je pa zelo challenging. Ukvarjamo se še s tem, kako delavnice uspešno remotely kurat, zahteva kar veliko priprave, več v naših izkušnjah. Je pa tudi zelo težko zadrževati, si predstavljati čez 2 meseca fokus, fokus stranke, ne, da dejansko gre čez celotni proces. Zdaj, prej sem omenjal, ne, ko smo tisto IoT platformo zgodilo, pač kak polom je bilo vse skupno. No, isti človek, eden izmed product managerov, ki je bil v tistem projektu, je še vedno pač videl potencial v tem, da se to naredi, ampak seveda z čist drugačnim pristopom. In je potem nekaj meseca kasneje prišel do nas, pa je rekel, dej, a lahko mi naštudiramo, kako točno bi ta stvar sploh mogla zgledati, da je smiselno narediti, pa bom ja šel tamle v Barcelono, pa bom pokazal tole, pa da vidimo, a ima smisel, ali nima smisel, da se ne povemo nekemu potencijalu, sem zaradi tega, ker smo se prvi slabo lotili. No, in smo potem porabili sicer malo več časa, ker je bilo kar veliko enega pivotiranja mes v sklopu prototipiranja, ne? Ampak smo prišli z to stranko čez workshop, nekaj dodatnega researcha, veliko prototipiranja, da smo prišli do nečesa, s čemu smo bili zadovoljni. In je ta oseba potem vzela ta prototip na tale sejem. Prototip je bil narejen tako, da je izgledal, kot da je resnična stvar. In ko je kazal vsem potencialnim strankam, pač ta največjim telkotom, ki so hodili tam mimo in tako naprej, so ljudje bili pač totalno impresti in imel 95% success rate po pičanju. In je dobil, mislim, za ene 50 licenc, da bi jih takoj lahko prodal. Med drugim sta 2 od 3 največjih telkotov hotla pač zadevo dobiti in je pa pač šel nazaj v Stockholm in je šel do svojih šepov, pa je rekel, zdaj pa gledaj, jaz sem porabil sicer 4 ali 5 mesecev, cost je bil minimalen, ker je to delal en dizajner, pa naš product lead je pomagal zraven. Zdaj pa pač rabim vaš investment, vidite točno, kaj hočemo zgraditi, pa veste, kjere stranke so koliko pripravljene plačati, tako da there is zero risk for you. Je pa malo drugače, kot tista prva izkušnja, ki smo jo imeli. Ne? Zdaj, ok, ne? Se zagovori, se spiča, se dobi investicijo, kaj pa zdaj? Ne? Zdaj, dve potencijalni oviri se zgodita. Ne? Ena je, naredili smo pri stadi, zdaj treba iti pa v minimal viable product, kar operativno pri nas, pomeni, da bomo šli iz 1 do 3 ljudi na 6 do 8 člansko razvojno ekipo in večina članov te ekipe je novih in nima pojma, kaj se v pristadiju dela. Torej, moramo najti nek način, da brain dump tega, kar smo se mi v, ne vem, 2 mesecih, 3 mesecih, 4 mesecih naučili, damo pač ostalim, ne? V tej ekipi, jih socializiramo stranko in tako naprej. Druga ovira se pa zgodi, če ne lih uvira, no, ampak komplikacija se pa lahko zgodi, ko si recimo tamle v fazi rasti in širitve,
Zato, ker za od dizajnerja ne, to lahko pomeni, da podpira produkcijo, hkrati pa mora delati recimo še pri, pred študijo za potencijalni pivot ali pa, ali pa nek komplementaren produkt ali pa nek velik nov feature. Zdaj, pre-studies versus production, ne, če tako pogledamo na zadevo, ja, pač treba je paziti na mental load, ki ga lahko izuči to, da se, da se pač se dogajajo sočasno. V storitvenih firmah to tudi pomeni in ne deluje, vam iz lastne slušnje povem, da si na enem projektu ene stranke v pre-studiju, na drugem projektu druge stranke pa v productionu ali obratno, pač to vas bo zbrnal. Tako da, ko delate, če delate te predštudije, dajte interno za vašimi product lidi, team lidi te stvari čim boljše zorganizirati. Druga stvar je, da za vas, for your sanity in posledaj tudi za sanity ekipe, je treba narediti separation of concerns. Kaj s tem mislim, je, da način dela se spremeni iz predštudije, kjer je zelo lean, kanban based, ni sprintov, klasično in tako naprej, v produkciji vse se to seveda spremeni, dobiš sprinte in tako naprej. Druga stvar, ki je, je pa, da, in je pač treba ta mental shift narediti, tudi v glavi, ne? In druga stvar, ki je pa, da konkretno pri prototipih, recimo, ne, je huda konfuzija, če nadaljujete kar z prototipom predštudije, ker ste imeli happy flow, pa kup neke stvari, ki so napol končane, pa v resnici zvok ne grejo še v produkcijo, ne? Je ful boljše reči, v redu, preštudija narejena, design freeze, damo na stran, duplicate, zbrište vse vun, kaj ne rabite, z izjemom unga, kaj gre v prvi epic. Najte uno stvar tam za future reference, ampak v produkcijsko referenco daste pa samo uno, kaj gre v, v našem primeru, saj, ker pač epike pripravljamo dizajneri v sprint ali pa dva pred produkcijsko ekipo. Naredite na ta način in potem tudi produkcijski ekipi date tamle, tako kot tamle piše, just enough information. Ne, skratka, kar smo motivili pri inženjerih, oziroma konkretni, bom rekel, produkcijski ekipi, no? Da če so sfokusirani na to, da nekaj zdeliverajo in da ustrezno zinženirajo, da bo zadeva pač performant in clean in tako naprej, niso v istem mental modu, kot dizajneri, ki razmišljamo z product leadom, pa POM, a, pa še una stvar, pa čez dva mesece bi lahko bilo to, ta vagueness dizajneri zelo dobro obvladamo, ali pa senior inženjeri, ko so mogoče bolj v arhitekt vlogi. Medtem, ko produkcijska ekipa je bo to sam zmedlo, bodo šli v neke tangente, over-inženirali, sam povesa in točno to je treba narediti, vaša naloga, tech leada, naloga product leada je, da pa vi veste, kam greste, kaj je the big picture. Zdaj, lahko pa pred študijo uporabljate tudi v produkciji, ne? In sicer te principe, ki so bili omenjeni pri pred študiji, lahko uporabljate za clarification epiko v našem primeru, ki se pripravljajo. Skratka, ok, naredili smo predštudijo, začeli smo delati MVP, nekaj epikov smo naredili na podlagi tega, kar vemo iz predštudije, potem nam pa začne zmanjkovati znanja, ki so neke druge stvari prišle, novejše že in takrat tudi rečemo, ok, gledaj, ne bomo seveda ne zapravili dva meseca, ne, ampak dajmo si pa, ne vem, teden ali pa dva, pa da tech lead pa design lead skupaj s product leadom inštudirata specifike unga epika, se ga spretotipira, tehnično prever in tako naprej. In naredi potem nek implementation proposal, kako to stvar zimplementirati. Kot rečeno, z vašim delom lahko pomagate stakeholderem razmišljati long term, torej, da se pri stadiji produkt zadrži ločeno od produkcijskega oziroma kasneje, ko se dela na growthu pa expandingu, da ločeno se dela produkcijska podpora in hkrati z sporednim predštudijem in pomagati razmišljati, kaj pa, ne vem, plan za naslednje leto. Ne. In tista stvar, ki sem v bistvu že omenil, no, v smislu, da product lead, design lead, tech lead vejo, kaj big picture in kam se gre, da lahko tako skosnovanje arhitekture, skosnovanje umestnika v stvari, ki jih predajate produkcijskem modelu ekipe, zagotavljate, da se gradi sustainably. Ne. Če ne, vse to brez veze, če morate potem refaktorat cel sistem vsakič, ki se pač nekno feature doda.
uporabljamo, pa pri študiji je šel v dveh dodatnih primerih. Izkazalo se je, da output pred študij, če je prototip narejen, pač dost high fidelity, je dovolj dober, da lahko mi tudi self-initiated projekte delamo v firmi. Namreč so kakšni projekti, kjer vidimo stranke, ki ima interes, da se zgodijo, nimajo pa res iti s tem skozi. Ne? In so ful bolj vesele, če bi mi to stvar že razvili, pa bi one pol sam licencirali od nas. Ne? In v takem primeru mi recimo uporabimo pred študijo interno, naredimo skratka, kar se da realni prototip, ki zvalidiramo, ne nujno sam s to stranko, pa še s kako drugo, da vidimo, če pač je generally useful. In potem recimo ponudimo stranke, rečemo, ok, gled, mi smo to zdaj vse naredili, vi lahko odkupite for nek license fee ali pa skozi nek acquihire pač ta intellectual property, plus dobite zraven našo produkcijsko ekipo, ki bo to potem spravila k življenju ali pa spravila v general availability. Seveda tak sales demo, če smo dovolj zihar v njega, lahko gre tudi že v minimal viable product interno. In pa internal tool development velja enako. Ne? Skratka, vidimo, kdaj kake tule, ki bi nam lahko pomagali pri delu, ali bi jih pa stranke rable, ne kot primarni produkt, ampak pomoč pri recimo pač nekih DevOps praksah. In v tem primeru spet spreč tudi lahko ugotovimo, kakšen bi ta tool dejansko mogel biti, preden ga gremo interno razvijati, za razliko od preteklosti, kjer se rekla, dajmo narediti monitor za, ne vem, ranljivosti na strežnikih in potem zapravimo 6 mesecev kode, preden sploh ugotovimo, če ga rabimo, pa kako točno bi naj izgledal, pa tako naprej. Tudi za 3PS je to ogromno kost. Ne. V rumenih se namenoma izpostavo argumentacijo, kako se to splača. Tako, kako poslovno zagovoriš investment interno, v našem primeru, Andražu CEO, zakaj to delati. In je tudi zračunan bilo konkretno, ne, koliko recimo stanem jaz, ali pa Pika, ali pa Lorna, plus en senior developer, da nekaj tazga naredim v primerjavi z stroškom primera, ki smo menili z prej tale monitor, za ki smo ga delali za ranljivosti strežnika, kjer je 3-4 ljudi delali to 6 mesecev, pa stvar ni šla nikamor. Ne. Zdaj, tist, kar se mogoče lahko zdi, da, ker jaz to predstavljam, da je to nekaj, kar je na mojem zelniku zraslo, ali pa zgodaj jaz počnem, pač ni res. Vsi product designeri na 3PS-ju delajo te stvari. Lorna, Pika, Igor in je v bistvu ključen, ali pa malo odvisno do sebe, no, pa na kjerem produktu si, pa kateri stopni life cycle je produkt, no, ampak je lahko ta pristadi pretežni del tvojega dela, medtem ko ta res produkcijski je dokaj, zna biti manj obsežen, no. Ugotavljamo, da bolj gre pol v neki smeri, ne vem, da se zgradi nek design sistem in tako naprej, zato da je čim več podarka na kurjenju inženirskih kadrov v produkciji. Tale slika je slika tlele iz naše pisarne, ki je, gre za prvo skico konovanega service blueprinta, ki smo ne 2 leti nazaj narisali, mislim, da lihke Pika prihajala. Kako si mi predstavljamo celotno izkušnjo naročnika z nami, skratka vse te metode, ki jih uporabljamo na delu na produktih za stranke ali zase smo uporabljali na firmi kot taki, kakšna je izkušnja naše firme za stranke, od tega, kako se zgradi awareness, do tega, kako zvejo več o nas, postavi interes, nas kontaktirajo, kako zgleda prvi stik in tako naprej. Pol tam je šlo nekje do delavnice, pa seveda pol kasneje smo skičirali še vse za naprej. In smo potem tudi seveda z tega videli, kaj so neki tooli, ki jih za to rabimo, templatei, how-to-i, itd. In smo si to delo pol tudi razdelili med sabo. Pika je ogromno prispevala za delavnice, Igor za prototyping. Dela se trenutno še veliko na researchu, pa na validaciji. Naši inženirji imajo tudi interni guide za estimation, tako da načeloma velja pri nas, da to niso biblije, ne pomeni, da moraš zdaj striktno slediti nekemu procesu in checkmarke delati, ampak so pač guidelines ali pa pro tips, ki
se v 80% ponavljajo na vseh pač naročniških engagementih, ki jih imamo, pa pač use your common sense, kaj zdaj točno uporabiš. Mi seveda pa poskušamo z delom na tem internem service blueprintu, ki ga imamo, pa how to za posamezne metode, z community of practice meetupi, torej interno se dizajneri dobivamo vsake dva tedna z internim izobraževanjem, ki ga 3FS organizira in pa z vsem, kar se da templetirati, poskušamo pa seveda doseči, da niso ti pristadi limited na enega človeka ali pa en tip kadra, ampak da se čim bolj razdelijo tudi na recimo product lead pri nas, v preteklosti smo najprej samo dizajneri delali, ker to pomeni, da ni se več omen, da nariš samo 2 ali pa 3 na leto, ampak lahko nariš mogoče 9 ali pa 12. Ne? In če je to na začetku tvojega sales funnela, imaš torej tudi večji izkupiček v produkcijo. Pa za zaključek še, mogoče neki protipi ali pa izkušnje iz prakse, ki smo pač product design 3FS-ju skozi zadnje 4 leta nabrali, kaj deluje pa ne deluje. Ključna stvar, ki jo vidimo pri stranki, je ne, da vzamemo zdravo zagotovo, ko ona reče, ja, jaz rabim pa ne vem, dashboard za baterije, ne? Ampak da probamo razumeti, kaj je underlying problem, ki ga rešujejo, kaj so, ne sem cilji njihovi stranki, ampak tudi cilji, ni samo cilji uporabnikov, ki jih nagovarjam, ampak tudi, kaj so cilji te stranke, a dela ta projekt, ki mogoče hoče pa napredovati v firmi, ali hoče impresionirati šefa, ali pa, ne vem, je to nek personal interest. In probamo čim bolj govoriti skozi outcome. Skratka, kot sem povedal prej, recimo primer, ne, kako je stranka šla na ti sejem, pa s kakšnim rezultatom je prišla nazaj, ena izmed ekip je omenila, ne, kako so v case study lahko poveš vrednost svojega dela, probamo na ta način komunicirati, kako jim bo pomagali, koliko bodo prišparali, itd. Ne. Quick wins get you trust. Kaj s tem mislim je, hitreje, ko se lahko premikaš in kažeš uporabne stvari za stranko, bolj ti bo zaupala. To veliko krat pa nas tudi meni, da ko bo stranka prišla, niti slučajno nam ne bo zaupala, da bomo šli takoj pri stadi, bolj realno bodo prišla stranka pa rekla, joj, nam nekaj na cloudu ne dela, nam lahko pomagate, pa bomo mi naše deve ali pa infrastructure inženirje poslali na to, pa jim bomo to pofiksali. Bodo pa rekli, on je rekel, o, super, koliko ste fajn, ste nam pomagali, pol jim bomo pa pičali, ok, ne, za pa kuna stvar laufa, za pa dajmo pristadi narediti, nekaj bi se dalo s tem naprej narediti. Čim bolj razliki participants, če se le da, če nimate direktnih stika dostopa do strank, sales ljudje, customer support ljudje, vejo ful več, kakor product ljudje, business ljudje, prenovečniki. On-site live sessions definitivno bolj produktivne in lažje, kot remote. Poslušati. Pa ko se govori nazaj, ne tako challenge, kot plantati semena. Pomislek, ne, ta diplomatski pristop. Ne, da pol čez ene 2 uri stranka ugotovi, da se v bistvu si sama to zmisla. Challenging sam pač razkur naročnika in če izpadeš smart ass v consultancy, pač si zgubil trust, whatever, ne. Group sketching, skakva inkluzivnost, all in all, pač vsem, kaj se počne, pri tem ful pomagajo collaborative tools, sploh, ko si remote, in pa tist, kaj sem že mes omenjal, list, prioritize, detail. What doesn't work? Generični blueprinti, kot rečeno, pri nas imamo blueprinte, pa how to je v pomoč, ne kot checklist, ki se ga moraš striktno držati. V našem primeru, ker delamo tudi venture, je nas je ta B2C mentality dost krat tepu, zato ker delamo strankami B2B in tudi v regulativ industrijah večino strank, recimo v medtehu prodaja bolnicam, ne end consumerjem, tako da je treba pač ta shift narediti. Pushing for research, sploh prehitro, raje pejte v prototip, kažete nekaj plastičnega, pa bo potem stranka videla, ja, to pa zdaj res vam ne znam odgovoriti, kako bi pa zdaj lahko vedel, kaj narediti s tem prototipom, pa rečeš, pejdemo vprašati userje, ne? Ampak rečeš takrat, ne vnaprej. Pred prototipiranjem. Doing story mapping too soon. Na začetku smo dost hitro šli v story mapping, ki smo tist, ki sem pokazal, ne, ki se pol za estimation uporablja, ker smo mislili, ja, jaz imamo ideacijo, ker skozi user story je delal, bom pol na podlage tega delali prototipe, če se zakomplicira. Pejte delati prototip, pogovarjajte se pač normalno takole za stranko, pa bote pol strukturirali user story.
vse naše izkušnje je taka. Non-essential over-polished docs, stranke bom plačujo za rezultate, ne za dostavljene čudovite template person, flowov in tako naprej. To so pač working tooli, ne končni izdelki. Spet naša izkušnja, mogoče v nekem bolj agencijskem, klasičnem medicinskem polju to ne vzeli, prosim, ne vzeti to kot splošno sodbo. Wireframe statični mock-upi, v našem primeru smo ugotovili, da ne delujejo, sem tudi omenil, zakaj, ker so preveč abstraktni, ali ker ne moš klikati po njih, ali ker pač enostavno vizualno je sploh če not lorem ipsum, pa image placeholderi, večina nas je spraševala, zakaj so križci tam noter, ne. Ko imaš image placeholder, čeprav je nam totalno obvije, zakaj je tam. Fake placeholder content, seveda, in pa individuals doing only pre-studies, nekaj časa so je management in triko se umislo, ja, super, ok, ne vem, ali Aljaš, ali pa Pika, ali pa kdorkoli, ti boš delal pre-studije, ostali dizajneri delajo pa recimo production, ne, pa ne vem, David, naš CTO, ti boš pač v pre-studijih tech lead, po bo pa kdorkoli že prevzel to za tabo in bomo mi naredili eno tako pre-studij ekipo in ta ekipa bo pač obdelovala vse stranke, po pa predajala naprej. Ne funkcionira. Prvič, ker je zbrna avtaš te ljudi, kar pa rabijo tudi pač neko raznoliko zdela. Druga stvar je pa, da prej sem menil, kako se zgodi ta rast ekipe iz 3 na 8 in da mora biti ta predaja znanja in tu ni sam za predaja znanja, sem gledam, pa tudi za odnos, ki je vzpostavljen stranko. Ta stranka zdaj zaupa tem trem ljudem. Ne? Če vi te tri ljudi umaknete, ima stranka nekaj ekipo, ki je ne pozna z ljudmi, ki jim še ne zaupa, ki si jim ti sicer naredil brain dump, pa upaš, da so vse razumeli, pa bodo zdaj pravilno izvedli. Ne funkcionira. Pač v primeru dizajnerjev, naj vsi dizajneri znajo, kako delati pri stadi, naj ga naredijo, naj ostanejo v ekipi za tisto stranko, potem tudi v produkciji za celotno life cycle produkta. Idealno. To je to z moje strani. Bomo pa še eno nalogo za vas. Ampak ta bo pa zelo hitra, pa simpel. Hvala, Aljaš. Tako, sam wow. Jaz vas bom spet povabila v Miro, kot že prej, tlele pod bordom, bordom prve skupine si bomo, se zberemo in potem si bomo vzeli vsega skup 3 minute, da vsak zase odgovori na naslednje vprašanje. Vprašanje je sestavljeno iz 2 delov. Prvi je, kaj ste se naučili danes? In drugi je, kako lahko to uporabite že jutri? Torej, pri svojem delu, kaj tazga vam je Aljaš povedal, da je pač rezoniral z vami, da paše na vašo trenutno situacijo? Tako da jaz bom dala malo muzike, pa kar vsak na svoj post-it, 3 minutke, malo razmisleka. In dalje. Thank you.
Ok, še zadnjih 15 sekund. Če bo to še kaj zapisati. Evo, to je to. Jaz sem vmes dobila še pomočnika. Zdaj pa, Tina, a lahko razameš to predlog, mene zdaj to čist zmede. Sorry. Diri, bom. Mogoče sem še en iz moje strani. Glede na to, da smo že toliko časovno deleč, bomo predstavili Q&A v backstage. Tako da Tina pa zdaj pove sam še par pomembnih informacij, pa se pa dobimo v backstage-u. Sam da najdem tudi jaz tole prezo zdajle. Papa! Papa! Kipa je, evo. Ok, a vidite moj screen? Po moje, da ja. Ok, good. Ok, za zaključek, v chat vam bomo kopirali samo link do ankete, kjer odgovorite, kakšen se vam je zdel današnji event. Ful veliko nam pomenijo vaši responsi, tako da vidimo, kaj vam je všeč, pa kaj vam ni sedel. Tako da ja, prosim, izpolnite. Če ne, boste pa itak dobili link še v follow-up mail, tako da lahko še tam izpolnite. Opala. Ok, kaj nas še čaka do konca te sezone? Naslednji mesec bo z nami Alen Falič. Dobimo se 13. maja. Tudi za to dobite link že v chat, tako da se lahko že prijavite, da ne boste zamudili. Alen bo govoril o business dizajnu. Potem pa zadnji junijski drink si bo pa z nami Jesse in bo govoril o service dizajnu v startupih. Tako da ja, pridite, prijavite se. Za zaključek pa še EPP, če ima kdo kakšno vabilo, karkol. Jaz kot vedno povabim v UX šolo. Pošljem še trenutno z starimi informacijami na spletni strani, ampak saj, da dobite malo občutek, kaj se dogaja, www.screensavers.si. Če ima kdo kakšno vprašanje, veste, kje me najdete. A bi še kdo kam povabil? Še kdo? A imate kakšen event, a imate kakšen job? Aha, Kira vabi na Co-Creation School. Ok, pa imam pa jaz še za en job v glas. Jaz na Vibratu še, sicer zdaj imamo že kar zbildano ekipo, smo jaz, pa imamo dva freelancerja, ampak jaz bi si vse želela imeti še kakšnega dizajnerja zraven sebe v pisarni. Tako da vabljeni UX-eri, ful dobrodošel je UI tudi znanje, pišete pa kar meni na e-mail lahko prijave. tina.smon@vibrate.si, bo pa itak še ekstra kakšna. A ja, ni nobenega linka, tako da ni nikjer točno napisan, kaj iščemo. Ni važen, lahko ste juniori, sam prijavite se. Bo pa ja še v follow-up mailu kaj ekstra pisal. Hvala, Medeja. Mail v chatu. Ok, še kdo? Jaz bi mogoče sem toliko dodal, ni EPP, ampak za bolje časa nisem kazal primere blueprinta, pa metod, pa ne vem, kakega prototipa, pa template, če bi koga zanimalo, malo bolj v praksi, kak te stvari pri nas gledajo, lahko tudi v backstage-u malo pokažem, če bi želeli. Ali pa nam pišite kadar pol na designup@3.si. Smo zelo odprti. Deal. Ok, če noben nima nič več,
bomo rekli, da, rekli, da je to to za danes. Pa se vidimo v backstage-u. Hvala vsem, ko ste prišli.